middle of shoulder. Fernando, sto, canze. Dai, direttore, direi all'acqua a presa. Buongiorno. Doberdan. Doberdan. Polizia. Polizia. Vai. Sì. Papirotti. Papirotti. Papiri. Nicotti. Ne. Ya. Papira. Sarina, dove? Passaporto. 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 Abzoporto. Abzoporto. Passaporto. Passaporto russo. Allora. Ne vem. Completo autobus, papirotti. My clut, my name, my telephone. Nix passaporto. No. Nix passaporto. Ne vrei dirista. That's right. No? Kai. And one more question. Yeah? We're searching for this boy. Sprechen Sie Französisch? Nein. Gut, ich auch nicht. Wer ist Peter? Geh Peter. Nein, Peter. Kein Peter. Ja? Aha. Ja, wie weit? Back. Aha. Peter und Paul. Nur Peter. Paul, komm später. Ja, jetzt gehen wir da ein paar Probleme und morgen jetzt ist Autobus. Ja, ja. Prisch, wir zählen auf. Ja, Und wo ist Paul? Ja, glaube ich. Ja.
Das ist eine richtige. Wir haben ihn gefunden. Yeah!
Ste zapustili rodne strane, šli v svet za svojim srcem, za svojim poslanstvom in danes se vračate nazaj kot novomašnik, kot tisti, ki je dosegel svoj cilj oziroma prvi cilj v svojem življenju, iti po tej poti, ki se vam je narekovalo srce. Jaz vam izrekam iskreno dobrodošlico v domačem kraju, v Krškem, v občini Krško in seveda v Posavju. Želim vam obilo uspeha pri vašem delu in pa predvsem tem, da bi sledili še naprej svojemu srcu. Prav je, da te pozdravimo tukaj v Stranja, v tvoji rojstni vasi, ob cerkvi, ki je bila skrb vaše družine skozi stoletja. Cerkvi svetega Ahaca, po pokopališču, kjer so pokopani rodovi tvojih prednikov, ki so tukaj delali, molili, trpeli, se veselili. Gotovo pa Počevarjeva hiša ni doživela večjega slavja, kot ga bo sedaj, kot ga je sedaj, ko ste si bil ti posvečen za mašnika, ko boš tudi v svoji domači župniji opravil prvo sveto mašo. Prav je, da se malo spomnimo let nazaj. Tukaj z nami je tudi dr. Stanislav Slatinek, nekdani kaplan v Brestanici. In tukaj v svetem Antonu je cvetela zelo lepa mladinska skupina, v kateri sta bila vključena tudi tvoj ati in mami in še mnogi drugi. Iz teh je išlo veliko dobrih kristijanov in tudi pridnih sodelavcev naše župnije. Ampak v naslednjem rodu je še pa en cvet pognal, to si pa ti. To si pa ti, ki si odšel ne brez Božje volje, to se nikoli nič ne zgodi po svetu. Prve kali, prvo potrditev tega, kar si nosil v srcu, si dobil pri Salezijancih v Želimlju. Potem si nadaljeval svojo pot in iskal in našel duhovnega vzgojitelja, ki je tudi ob tebi danes in bo jutri ob tebi, ki te je popeljal na pot duhovništva v daljni južni Tirolski. In malo po Tirolsko se že nosiš, vidimo. Tako da želimo ti, da bi te domačih krajih ob novi maši se lepo počuto, bil sprejet, bil tudi zares v veselje nam vsem, obenem pa, da bi na svoji duhovniški poti, ki jo boš gotovo začel in verjetno tudi nadaljeval v daljnih krajih, zares delal tisto, kar Bog od tebe pričakuje. To pa je delati za blaginjo vseh, si nekaj takega napisal po misli papeža Frančiška. In ravno, ko smo se gor pelali, je gospod Stanislav pa drugi smo rekli, da je salus animarum suprema lex. To se pravi, reševanje duš je najvišje poslanstvo, najvišji zakon, ki ga moramo izpolniti.
ko smo tule prihajali, smo tamle videli tudi napis Servus Peter, to je bolj po domače. Drugače, tako bolj uradno bi se moralo reči Servus Peter. To pa čist prevodo pomeni služabnik Peter. Servus, jaz sem tvoj služabnik, hoče reči tist, ko mu reče servus drugemu. In bodi torej res služabnik vseh tistih, ki bodo po Božji volji tebi na življenjsko pot poslani, pomaga jim do časne, predvsem pa do večne sreče, kar je seveda najvišje poslanstvo. Nihče drug kot duhovnik ne more tega dati. Zato se veselimo tega duhovnega cveta, naše župnije, našega kraja Stranje. Veselimo se tebe, Peter, da boš jutri med nami obnovil Kristusovo daritev in potrdil, da si mašnik. Bog te živi. Spremljaš ti kaj kvalifikacij za svetovno prvenstvo v košarki? Ja, zanj so naš kar gotovo napravili. In Španci in Črnogorci. Brez bi je za vse skup. Kaj zdaj pjebi, bo ali ne bo? Gledate kaj košarka? Jo, ej, danes je zadnja tekma četrt finala za fuzbol, moram biti na lovu ribijat, ej, veš. Yes. Ah, kaj boš to gledal? To pa na koncu pogledaš na internet in tiste rezultate, pa je stvar rešena. Pa nimaš dobenih zajbanci, ne? Joj, jaz sem pa že mislila, da ne bomo danes dan s tem. Ne govor, či sem skuhana od tega sonca? Jaz tudi, da spončite krme za letos. Ja, kaj bi zdaj jaz dadem slav morje vrgla?
punce, kaj ste pa ve tako dolgočasne? Kje imate energijo? Grete z nama na veselico? Kaka veselica? Jaz grem sam še po tuž, pa pa direktno pojslo. Jaz imam pa še en boljši predlog. A vi sploh veste, da bo tukaj nova maša? To je res tak velik dogodek za naš kraj in tudi mladi smo povabljeni, da se duhovno pripravimo. A ja, tega pa res ne smemo zamuditi. Mislim, da nam so ti sami rezultate, to bi je dovoljno na internetu. To je res najboljše, a? Punt se to, kar nekje bomo še spravili, ne? Ko greva še midva, se veselic bo še dost. Ja, greva zraven. Začnimo našo večerno molitev z znamenjem križa, ki nas spominja na Božjo ljubezen do vseh nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Thank you.
Filipijanom. Veselite se v Gospodu, zmeraj. Ponavljam vam, veselite se. Vaša dobrota bodi znana vsem ljudem. Gospod je blizu. Nič ne skrbite, ampak ob vsaki priložnosti izražajte svoje želje Bogu z molitvijo, prošnjo, z zahvaljevanjem. In Božji mir, ki presega vsak um, bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Sicer pa, bratje, vse, kar je resnično, kar je vzvišeno, kar je pravično, kar je čisto, kar je ljubeznivo, kar je častno, kar je količkaj krepostno in hvale vredno, vse to imejte v mislih. To je Božja beseda. Stopili k njemu Janezovi učenci in rekli, zakaj se mi in farizeji toliko postimo, tvoji učenci pa se ne postijo? Jezus jim je dejal, ali morejo svatje žalovati, dokler je ženin med njimi? Prišli pa bodo dnevi, ko jim bo ženin vzet in takrat se bodo postili. Nihče ne prišije krpe iz novega blaga na staro obleko. Našiv namreč obleko trga, da nastane še hujša raztrganina. Novega vina tudi ne vlivajo v stare mehove. Sicer mehovi počijo in vino se razlije, mehovi pa uničijo. Novo vino vlivajo v nove mehove in se ohrani oboje. To je Kristusov evangelij. Hvala, Kristus.
življenje je sestavljeno iz treh delov. Iz vere, Božje besede in molitve. To troje je podlaga. Je kot beton. Točno. Vera je pesek, molitev je voda, Božja beseda pa cement, ki vse to poveže med seboj in dobimo beton. In po betonu hodimo. Tudi tisti, ki ne vedo, kako je sestavljena betonska plošča. Tudi Božja beseda je kot beton, zato ker saj v njo verujejo tudi tisti, ki ne verjamejo. Zanimivo. Cement je zgrajen v... Zanimivo. V vsaki gradnji in vsaka Božja beseda je sestavljena v življenju. Za naše življenje se res lahko veliko naučimo tega, kako je Jezus živel in kako je učil. Kot recimo biti vesel, biti prijazen in biti ustrežljiv. Oddajati ljubezen, ki smo jo mi prijeli od Boga po Jezusu, ki se je daroval za nas. Postati duhovnik pomeni prav to, oznanjati neskončno Božjo ljubezen do nas ljudi. Vsi odtenki mavrice, vsi glasovi karice, vsake sanje, ki prav drzno, da je Jezus vedno med nami, mu izročimo naše prošnje. Ljubeznivi Bog, prosimo te za nas, kristjane, da bi poslušali tvojo besedo in da bi naši odnosi do drugih izžarevali tvojo ljubezen. Prosimo te, usliši nas. Gospodu je moja moč in Gospod je moja luč. Bog rešitelj,
prosimo te za naše župnijske skupnosti, da bi nam uspelo vključiti vse več posameznikov in skupin, ki bi oznanjale veselo sporočilo odrešenja. Prosimo te, sliši nas. Bog veselja, prosimo te za vse mlade, da bi v veri lahko odkrili zaklad pravega veselja. Prosimo te, usliši nas. Bog, prosimo te za vse bolne, ostarele in za vse ljudi, ki živijo v revščini in bežijo pred vojno. Prosimo te, usliši nas. Da bi v njih žarela bratska in sestrska ljubezen, ter da bi bile odprte za nove duhovne poklice. Prosimo te, usliši nas. Pastirje, za naše pokojne župljane, sokrajane, sorodnike in prijatelje. Danes te posebej prosimo za pokojno Marijo, mamico našega novomačnika. Daj vsem uživati večno veselje pri tebi, naši skupni in pravi večni domovini v nebeškem Jeruzalemu. Prosimo, da sliši nas.
vse izražene prošnje in tudi druge, ki jih nismo izrekli in jih nosimo v naših srcih v skupno molitev, ki nas jo je naučil Jezus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridih nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne odpeli nas v kušnjavo, temveč reši nas skupina. Molimo, o Bog, Oče luči, svojo milostjo si nas pri krstu prerodil in smo postali otroci luči. Naj nikoli ne zablodimo v temo zmot, marveč vedno ostanemo v svetlobi resnice. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Lepa si vasica Stranje, ki med njivami ležiš. Sebi vedno rada vabiš dobrega srca ljudi. Tako pravi naša znana pesem. Predrage vaščanke, predragi vaščani, vasice Stranje, dragi sorodniki, prijatelji, sožupljani in znanci, spoštovani gospod župan in gospod župnik, gospod kaplan in vsi drugi, ki ste me spremljali na mojem duhovnem življenju. Vrniti se v domačo vas je, kot bi se vrnil v raj. Ta vas in njena okolica so kraj, kjer je dobila izvir reka mojega življenja. Ta vas mi je pustila poseben pečat, saj tukaj živijo ljudje, ki si radi pomagajo med seboj in se spoštujejo. Nikoli ne bom pozabil besede složnost, ki jo je naš svetnik, gospod Anton Remih, ponovil na vsakem vaškem zasedanju in srečanju. Dragi vsi navzoči, hvala za ta čudovit sprejem v domačem raju. Hvala vam, krški gospod župan Miran Stanko, hvala vam, gospod župnik Jože Špes, za izrečeno dobrodošlico. Ponosen sem na vas vse in ta ponos lahko danes pokažem tudi prijateljem s Tirolske. Liebe Freunde und Bekannte, herzlich willkommen im Paradies meiner Kindheit. Cari amici, vi saluto cordialmente nel mio paese d'origine. Ich wünsche uns allen einen schönen Aufenthalt. Za ta dogodek, ki ga praznujemo v teh dneh, pa seveda ne zadostujejo roke pridnih vaščank in vaščanov. Vesel sem in hvaležen vsem, ki ste od blizu in daleč stopili skupaj in pripravili današnji sprejem ter jutrišnjo novo mašo. Posebej bi se rad zahvalil mladini, mladinski skupini in župnijskemu otroško-mladinskemu pevskemu zboru. Pripravili ste čudovito bogoslužje. Pripravili ste bogoslužje praznovanja z Božjo besedo. Božja beseda je tista, ki nam priča o neizmerni Božji ljubezni do nas. Zato je pomembno, da jo kristjani premišljeno postavimo v središče in črpamo iz nje moč za življenje. Dragi mladi, pokazali ste, da ste lahko zelo samostojni, kreativni in da je vera za vas vir veselja. Želim vam še naprej obilo korajže, poguma in veselja pri oblikovanju župnijskega življenja, da bi ga oblikovali z vašimi idejami in v vašem stilu, tako kot danes. Čist preprosto, ampak iz srca. Ker pa ljudje ne živimo samo od Božje besede, ki prihaja iz Božjih ust, ampak tudi od kruha, ki
so nam skrbne roke pripravile večerni prigrizek, ki je namenjen vsem. Najlepša hvala. Želim nam vsem lep in prijeten družabni večer. Wünsche uns allen einen angenehmen Abend beim Umtrunk und Musik. Und nun bitten wir Gott um seinen Segen. Prosimo Gospoda za blagoslov. Gospod z vami. In s tvojim duhom. O Bog, ki si z milostjo Svetega Duha srcem svojih vernih vlil darove ljubezni, daj bratom in sestram, ki zanje prosim tvojega usmiljenja, dušno in telesno zdravje, da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznijo vršili. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo, ostanimo in se veselimo v Kristusovem miru. Bogu hvala. Моя цистра, и ты ляла, ты бусвит, и добро дана.
Ujemite vaše spomine, video storitve Ivanšek. Naj vaši najlepši dogodki ostanejo v trajnem spominu. Snemamo in fotografiramo poroke, osebne jubileje, prejeme svetih zakramentov, pa tudi zabave, predstavitvene videe in razne prireditve. Pokličite 031-613-264 ali nas poiščite na spletu. Z veseljem bomo prisluhnili vašim željam. Video Ivanšek.